Ste vedeli, da škodljivci ne škodijo, ko spijo, ali pa da se nam ni treba bati zalizika, vsaj ne pri generacijah, ki so aktivno ali pa vsaj pasivno poslušale Zmeljkov. Tisto zasedbo, ki se je pred 21 leti odločila, da mora na primorskem prizorišču zapihati burja. No, kaj od te revolucije pravzaprav ostalo in kaj je zletelo v morje? Vprašanje to jutro za Zmeljko, dobrodošli. Ale, o, ale, o. Tu vam bom težje pomagala. Ja. Morda pojasnilo gledalkam in gledalcem, ki nas še spremljajo, da tole niso pustne šeme, pač pa rekviziti in priprava na resen nastop. Pepelnična sreda je bila včeraj, pusta smo pokopali, kaj ne? Tako je. V bistvu to so čisto resne obleke. Razmišljam tudi, da bi z njimi hodil v službo, ampak zaenkrat jih bomo prišparili za veliki koncert, ki bo naslednjo soboto, tako da bomo dostojno praznovali veliko 21. obletnico in bomo se svetli kot prave zvezde. Torej, biti je eno, biti biten je nekaj drugega, a sem vas vse malo pripričala, da sem vas zdaj tudi ujela v bobniče in kako se človeku pozna, če posluša Zmeljkov? Ja, ponavadi se pozna tako, da se mu ali skravžali lasje, ali poblondi, ali pa mu odpadali lasje. Pri tebi mislim, da je to drugo in tudi to, da ti je zrasel klobuk na glavi, zna biti ena tašna resna manifestacija okuženosti. Morda premalokrat poudarjamo, da ste družbeno angažiran bend. Ne vem, kako se sicer sami počutite. Mi, ko vas poslušamo, vas gotovo tako vsaj delno dojemamo na trenutke. A je revolucija zaključena? Revolucija ni nikoli zaključena in to, da smo družbeno angažirani, nedvomno velja. Je pa tudi res, da smo vedno angažirani v kakšno napačno smer. Skratka, za razliko tisti, ki se obračajo po vetru, smo tisti, ki iščemo, kam piha veter in gremo proti, tudi če mogoče vrtinči in potem se nekako vrtimo v krogu, kar včasih izpade, kot da nimamo rdeče niti, kar je pogosto tudi res, zaradi tega, ker tam, kjer piha, pač niti frčijo na okoli in tu pa tam jo tudi izgubimo. Ampak ustavimo se pri tej stični točki, 21. A bo to točno prihodnjo soboto, točno na Bonifiki? Točno na Bonifiki, točno prihodnjo soboto, točno zvečer in to do sekunde točno. Mi, ko smo v bistvu štartali z bendom, smo prižgali štoprco in to ne kar neka štoprca, ampak tašno, ki šteje tudi mesece, leta in stoletja. Za vsak slučaj, če bomo slučajno doživeli tisti tehnološki preboj, ki nam bo omogočil preživeti tudi več stoletij, da bomo redno praznovali okrogle obletnice, kot so 21, 123 ali pa 672. Gotovo pusi revolucija odlično zveni, ker pozna tudi najboljšega soseda in vse ostalo, kar paše v tale paket in košaro, ampak še preden jo slišimo v glasbi v besedi, revolucija še torej ni konec oziroma se že navdajate novega vala. Tako je. Revolucija je kontinuiran proces, vedno je treba vzdrževati formo, tako da, ko mine ena revolucija, za katero se izkaže, da je bila brezvezna, da so bile žrtve za manj, se že nakazuje druga revolucija in mi gremo z enakim zanosom vsako revolucijo znova, s tem, da smo se naučili, da nosimo čelade ali pa vsaj klobuke na revolucionarnih shodih, tako da ne fašamo kakšne granitne kocke v glavo. Hvala. Nam se zdi prav, da imajo zadnjo besedo tisti, ki imajo kaj bitnega za povedati. Primorska bit naše oddaje bo z nami in z vami v novič prihodnji torek. Matej Sukič bo del ekipe. Sončen, srčen, revolucionaren dan, kot želite, v vsakem primeru pa srečno in to skupaj z Zmeljkov. Zjutraj radio zvelja zbudila, takoj so vedel, da bo to poseben dan. La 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 la. Napolnimo loto, ko poiščem verigo, navlečem črno kapo, ki prekrije obraz. Pripravim sendvič in čutaro škanjem, če bo zvečer med akcijo mraz. Si gremo la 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 la. Zdaj je čas za akcijo in vendamo prav.
časa bomo sfukali ta gnili sistem. Še vidim borze banke v rdečih plamenih, tekune na grmanah in porušen parlament. Ako pridem tja, je ulica prazna, velika bela tabla in črn napis. Smo v hipermarketu, ne bo nas nazaj. Začel je čas velike razprodaje. Revolucija, danes odpade, gremo v šoping. Gremo v šoping. Revolucija, danes odpade, gremo v šoping. Gremo v šoping. Napočil je čas velikih razprodaj, to je pravi nakupovalni raj. Revolucija, danes odpade, gremo v šoping. Gremo v šoping. Revolucija, danes odpade, gremo v šoping. Che Guevara, najboljši sosed.